Kaj je lepšega kot ljubljenemu pokazati naklonjenost s poljubom? Kaj vse pa si razen ljubezni delimo, ko nekoga cmoknemo na usta? Slino, seveda, in bakterije, tudi, a veliko manj kot jih najdemo druge, recimo na roki ali druge po telesu. Hkrati poljubljanje sproži veliko nenavadnih odzivov v telesu. Razširi zenice, krepi zdravje, sprošča hormone sreče, oksitocin, dopamin, serotonin, poveča odpornost, porablja kalorije, krepi pa tudi do 34 obraznih mišic, zato tem bolje poljub vroč, tem bolj elastično in mladostno kožo si lahko obetate. Če to niso dovolj dobri razlogi, da danes izdatno poljubčkate vse svoje drage.